Tole tale Keituri, 194 metrov in pol je poletel v razveljavljeni seriji. Keituri ima osebni rekord 205 metrov in pol. Pred skakalec leta 2005 je dosegel ta podaljavo. Kratek polet, tam nekaj prek 180 metrov je uspel Keituriju, 185 metrov in pol. Torej, sedaj vidimo, da je seveda tudi 205 metrov in pol Roberta Krajnca izjemna daljava, nedosegljiva za praktično 3/4 konkurence. To, da tisti najboljši skakalci še pridejo na vrsto. Zaenkrat je skočilo 14 tekmovalcev, 33. Išče spon.